sponsor, eh? Nativo. Mirko. Ciao, Mirko. Thank you.
občino, v srčju Rogaške Slatine pogledal na veličasten park, ki se nahaja ta naš grad hotel Rogaška, ki je popoln primer brezčasne arhitekture. Številnimi zgodovinskimi sobami popeljajo goste nazaj v obdobje princese Sisi, Franca Jožefa in navduškujočih večernih koncertov, ki jih je izvajal pianist List. Mi smo ravno v tej glasbeni dvorani danes in v promocijskem gradivu hotela piše, da je hotel, ki umirja ter poživlja telo in duha. Vsega tega sicer ne bi bilo brez jasnega lastništva in prezrevnega osebja, ki upravlja s tem turističnim visarom in svojo gostoljubnost, so izkazali že večkrat. Tudi danes so nas prijazno sprejeli pod svojo streho. Žal se nam je direktor popravičil, ker je moral nujno na službeno potovanje z gosti, lastniki, tako da se ve, komu je treba dati prednost. Rogaška Slatina je tudi sinonim za zdraviliški turizem v Sloveniji. Že stoletja zdravilno mineralno vodo, bogato z magnezijem, slikovito pokrajino in drugimi lokalnimi znamenitostmi privablja obiskovalce tega območja. V Rogaški Slatini smo policisti vojni veterani že organizirali svoje srečanja in se tudi mi v te kraje radi vračamo. Zato vabim k uvodnemu nagovoru predsednika Zveze policijskih veteranskih društev Sever, dr. Tomaža Vajsa. Policijske veteranke in veterani, spoštovane veteranke in veterani, gospe in gospodje, spoštovane gostje, v svojem imenu in imenu Zveze policijskih veteranskih društev vas lepo pozdravljam na današnji skupščini. Dovolite mi, da v naši sredini pozdravim ministra za notranje zadeve, gospoda Boštjana Poklukarja. Svetovalca ministra za notranje zadeve, gospoda Francija Kregarja. Namestnika generalne direktorice policije in predsednika IPE sekcije Slovenija Jožeta Senica. Niko Kolarja, orkester, direktor policijske uprave Celje. Boštjana Binderja, komandirja policijske postaje Rogaška Slatina. Predsednika Zveze veteranov vojne za Slovenije, generala Ladislava Lipiča. Predsednika Zveze slovenskih častnikov, doktorja Aleza Štajnerja. Predsednika Društva Tigr Primorske, doktorja Sabina Jogana. Predsednika Zveze borcev narodnoosvobodilne borbe Žalec Marijana Turiščka. Predstavnika Zveze društev generalmajster, mislim da podpredsednika Marijana Fariča. Člana predsedstva in izvršnega odbora invalidov Slovenije ter predsednika Društva vojnih invalidov Celje. Staneta Mele. Predsednika oziroma predstavnika Zveze klubov pokojnih delavcev Ministrstva za notranje zadeve Maksa Perca in podpredsednik Zdenka Renko. Spoštovanje, če sem slučajno koga izpustil, ne bi bo to oprošeno tudi tistega, ki bi ga moral seveda kamoči pozdravljam v naši sredini. Pozdravljam tukaj tudi župana gospoda Jevška iz Murske Sobote, ki je tudi naš član veteranskega društva Sever za Pomorje. Spoštovani, dovolite mi, da v uvodu spregovorim nekaj besed, nekaj o tem, kar smo v lanskem letu seveda storili in tisto, kar mislim, da je potrebno, da povem v tem uvodu,
Kajti po tem pohodu boste imeli boste tudi seveda pravico in možnost, da vi spregovorite, ker je pač točka tako zastavljena, da ne bo kar pred tem poslušali našega poročila. Moram reči, tako kot sem naštel te naše goste danes, bi tudi po tej vrsti naredil vrat povedal, da mi seveda izjemno dobro sodelujemo za ministrstvo za notranje zadeve, da je ministrstvo za notranje zadeve pač tista institucija, ki je na nek način tudi krovna institucija, ki pokriva policijske veterane, enako velja tudi za generalno policijsko upravo, ki je seveda tudi tista, za katero izjemno dobro sodelujemo. Vi veste, da imamo vsako leto tudi podpis pogodbe sporazuma z slovensko policijo, tako da seveda zelo usklajeno, zakonito in tako tudi potrebno seveda izjemno dobro sodelujemo. Sodelujemo seveda tudi na ta način, kot je danes, da so nam omogočili boljši, cenejši prihod na to prireditev. Seveda skupaj organiziramo tako na nivoju države skupno proslavo ob dnevu policije in pa to se odvija tudi po vseh regijah. Sodelovanje ni samo na nivoju Sveta policijskih veteranskih društev Sever in generalna policijska uprava. Zelo vesel sem, da je to sodelovanje tudi na regijskem nivoju in na lokalnem nivoju. Mi si seveda takšnega sodelovanja želimo tudi naprej. Tukaj so tudi predstavniki domoljubnih in veteranskih organizacij in seveda tudi za te organizacije moram povedati, da je izredno dobro, izjemno dobro sodelujemo v tej koordinaciji, ki jo imamo, tako da lahko usklajujemo nekatere naše aktivnosti, ki so seveda izredno pomembne, tako za domoljubje, kot pa tudi za vzdrževanje tradicij, pogledov za nazaj in tudi naprej, o vsem tem, kar smo se zavezali v naših institutih, da bomo delali na področju veteranstva. Tudi tukaj moram reči, da sem seveda zelo vesel, da taka koordinacija ne obstaja samo na nivoju države, se pravi podvoz v Sloveniji, ampak da so take zveze, da so taka srečanja in taka koordinacija tudi na regijah in to je samo za pozdravljanje. Vsem sem, da smo to v zadnjih letih speljali na ta navoj, na ta nivo, da ni več potrebno kasneje oporekati, ko se nekaj napiše, ko se nekaj izjavi, kajti mi smo na tem področju seveda izredno usklajeni. Seveda prav je, da povem, da še posebej dobro sodelujemo z Zvezo vojnih veteranov Slovenije. Seveda ne zaradi tega, ker bi nam bili bolj všeč, tako naprej, temveč predvsem zaradi tega, ker pokrivamo neko skupno zgodovinsko obdobje 91 in mislim, da tudi to sodelovanje se v zadnjih letih seveda izjemno izboljšalo in da poteka izredno dobro. Vemo pa, da so si nekateri najdi neko svojo pot, ki tudi na drug način pokrivajo to obdobje 91. Jaz upam reči, da so to tisti, ki pač pri nas niso uspeli z nekaterimi potezami, predlogi, ki seveda niso v skladu z našimi instituti oziroma našimi vrednotami, ki jih seveda dajemo naprej, po katerih gradimo naše društva, zveze, združenja in tako naprej. Tako smo v lanskem letu in pa seveda še eno leto nazaj skupaj za to zvezo in pa tudi z učastniki Slovenske vojske organizirali po svet 50 let teritorijalne obrade, ker smo imeli tudi kot policisti svojo, oziroma naši veterani, policijski veterani svoje komisije, ker smo seveda na ta način podprli te aktivnosti in podprli to, da se nova teritorijalna obramba ni zgodila čez noč, ampak da se je gradila od leta 68, tako kot se je tudi seveda slovenska milica gradila od 67. leta, ko je tu sprejet republiški zakon, še predtem zvezni zakon, ki je prenesel pristojnosti na področju milice takratne v republiško pristojnost. Takrat so se začele določene aktivnosti, ki jih lahko danes seveda
jasno povemo, ki kaže na to, da smo začeli tudi koncipirati nov pristop k delu na področju zagotavljanja notranje varnosti, tudi na področju obrambne varnosti. To je treba seveda poudariti, zato sem to tudi povedal, v lanskem letu ste dobili tudi zbornik o tem, tako da si lahko te stvari preberete. Mi smo v lanskem letu že upozorili, da bojo se začeli seveda, tako kot so se v lanskem letu spotikali ob to 50 obletnico, da se bojo začeli spotikati in seveda drugače govoriti tudi o razvoju Milice. Poznate članek našega časih prijatelja, tam se če bi tako rekel Vinka Gorenaka, gospoda Bavčarja, ki mu gre vse zasluge v času vojne za Slovenijo, seveda je pa zelo problematično njegovo govorenje, ki pač nekako nakazuje, kot da se je Milica, ki je bila še 14. maja 90, komunistična, 15. maja pa že postala, da ne bom rekel, da je še vedno narekovanje, Demosova. Mislim, da seveda tisti miričniki, ki smo bili leta in leta v Milici, smo vedno in ne prestali delali po zakonu, se pravi, delali smo po zakonu v tem smislu, da smo zagotavljali varnost ljudem in pa seveda premoženju skrbeli za red in javni red in nas ne bi veliko zanimalo, kdo je kje in kakšna je politika iskala. Vsakodnevna in smo delali po politiki, ki je bila seveda dolgoročno seveda zastavljena. Toliko mogoče samo za nazaj, o tem našem delu dalo se bi veliko povedati, nekaj bo povedal tudi kasneje. Seveda moram se dotakniti tudi tega, kar smo v teh prvih mesecih naredili. V letošnjem letu bomo seveda posebno pozornost namenili 25. obletnici Združenja Sever oziroma Zveze policijskih veteranskih društev Sever in pa 30. obletnici akcije Sever. Sedaj v naslednjem tednu imamo že okroglo mizo na temo akcija Sever, ena ne tista 1. december, ampak tista, ki je bila napovedana za 25. marca 1989. Takrat res nismo govorili o akciji Sever, ampak smo govorili o preprečitvi mitinga, se pravi priprave na ta prvi miting, ki je napovedan za 25. marca. Vemo pa, da je miting bil napovedan tudi v letu 1988. V 25. marca, ta mesec, se pravi, bomo imeli tudi eno pandemijo, nekateri bomo obeležili 25. obletnico Združenja Sever, kjer bomo povabili predvsem tiste, ki so v tistem času največ prispevali k temu, da je bilo ustanovljeno Združenje Sever. V nadaljevanju pa seveda mislimo dati težišče tudi na akcijo Sever, zato bo posredna prireditev 30.11. 30. novembra letos in sicer v Mariboru, v Slovenskem narodnem gledališču. In zelo vesel sem, da je pokroviteljstvo nad to prireditvijo prevzela vlada oziroma njen predsednik Marjan Šarec in da bomo tudi slavnostni govorni. Zahvaljujem se pa tudi ministru za notranje zadeve, ki bo imenoval organizacijski odbor in ki bo vodil tudi častni odbor zvezdnih za to prireditvijo. Tukaj moram seveda reči, da eno je praznovanje 25 let delovanja Združenja Sever, drugo je pa praznovanje obletnice akcije Sever. Takrat nismo imeli združenja, takrat se nismo uprli mitingašov kot veterani, ampak kot takratni miličniki, delovci organov za notranje zadeve in še marsikaj. Zato je seveda tudi velika dolžnost ministrstva za notranje zadeve in slovenske policije, da tukaj preda zraven svojo roko za svoje aktivnostmi in drugo, tako da se bo vedelo, da gre tukaj tudi za praznik Milice in pa ministrstva za notranje zadeve. Mi kot veterani, ki smo pa večina tam sodelovali, to bomo poslušali z našim delom seveda narediti vse potrebno, da bomo ljudem
javnosti seveda predstavili to akcijo Sebe. Ni nekaj, kar se je dogajalo samo tam, ali se sploh ni kaj dogajalo. Vsi vemo, da če bi ta miting dovolili, če bi bil tako izpeljan, kot je bil Vojvodi, Črni Gori, na Kosovu, potem po vsej verjetnosti, tudi Demosa, vsaj takrat ne bi bilo prvih svobodnih volitev. Vsega tega, kar si sedaj nekateri zelo pripisujejo sebi in se trgajo v prsi. Jaz mislim, da tako, ko so nekateri politični procesi potekali za demokratizacijo v Sloveniji, pri temu se je tudi takratna krivica tudi prilagajala in večkrat sem že rekel, tudi danes bom rekel, prej ravnala legitimno, kot pa zakonito. Vi veste, kako so, kaj so počeli v drugih republikah. Ljudi so se zlorabili, da je preprečevala take mitike, take srečanja, ker so lahko izdajali svojo voljo. Da ne bom predolg. Mislim, da vsi tukaj predstavniki veteranskih domoljubnih organizacij seveda delamo dobro. Predvsem se oziramo za nazaj. Poskušamo seveda zapisati vse tisto, kar je potrebno, da bo ostalo za nami. Pripričam pa sem, ko bomo dali te obletnice skozi, naslednjo leto 30 obletnico manevrske strukture, 30 obletnice kasneje vojne za Slovenijo, da se bomo morali tudi mi, veterani, malo posveti za naprej, kako in na kakšen način gojiti te vrednote, kako jih naprej seveda izvajati vrednote narodno-osvobodilnega boja, vojne za Slovenijo, aktivnost tega, da ne našteva vse, namreč prej prstej bomo imeli samo domoljubne organizacije, ko ne bo več veteranov, vendar mi moramo to zapuščino nekomu dati, pridobiti ljudi na to stran, da bojo te ljudje seveda to tradicijo, te vrednote bojili tudi naprej. Naj povem, da smo v lanskem letu v Zvezi policijskih vojnih veteranov naredili en korak naprej, ko smo sprejeli tudi listo vrednot, med katere vrednote pa ne omenjamo samo to, o čemer sem govoril, ampak tudi to, da smo seveda vojni veterani tisti, ki se lahko dotaknemo tudi drugih zadev, ne samo da hodimo na grobove, da imamo pozdrave, ampak da se oglasimo tudi takrat, kadar mislimo, da država ne deluje tako, kot bi morala delovati. In mi smo v te vrednote pred drugim zapisali, da nam ni vseeno, kako zagotavljamo nacionalno varnost v Republiki Sloveniji. Zato smo se tudi nekateri, ki smo tukaj prisotni, na posvetu, ki je bil v državnem svetu, dotaknili te zadeve in povedali, da je trenutek in da je čas, da popravimo nekatere zadeve. Če jih nismo imeli kar 20 let zapisane, kaj je tisto, kdo zagotavlja pri nas varstvo ustavne ureditve in da ne moramo tako poenostavljeno reči, čas je bila služba državne varnosti, ki je pač se borila tudi proti notranjem sovražniku, danes to resolucijo napisati, da bojo preprečevali notranje grožnje. To je samo drugo ime za isto stvar. Tukaj bi seveda končal in seveda vse pozivam, da se v takih in podobnih zadevah, ki se nam dogajajo, odzivate kot poznavalci te problematike. Še enkrat vsem hvala lepa za udeležbo, tako kot vidim, sem prepričan, da smo zelo dosegli tisti kvorum za odločanje in seveda še enkrat zahvala vsem gostom, ki ste si vzeli čas, da ste se udeležili današnje skupine in seveda pričakujem, da boste v zvezi s tem tudi kaj storili. Hvala lepa. Zdaj pa se zopet prepustimo glasbi in pet pulcijskega orkestra. Amen.
hvala lepa, slavno pripravljanje kvinteta, policijskega orkestra. Znova nas navdušuje in potrebuje svojo kvaliteto in mislim, da smo lahko ponosni, da jih imamo. Z nami so bi in igrali so nam Dušanka Istenič na flavti. Na flavti. Predsedstva iz Celja. To je tudi naša praksa, da vedno, ko smo na drugem območju, vodi tako delovno skupščino predsednik veteranskega policijskega društva iz tistega območja. Bruna Ipavca predlagam iz Nove Gorice za člana in Kadarka Šorija iz Maribora. Za zapisnika je predstavnika Balgaja iz Celja, potem za obravatelja zapisnika Janeza Koširja specialne enote in tako je Slava Kerna iz Ljubljane, verifikacijsko komisijo Varen Parčič za Savje in pa Mira Danko, se pravi Miro Danko, da smo prav razumeli, gre za veteranko, iz Krškega. To, kar sem sedaj prebral, daje v razpravo, ali je mogoče kakšen drugačen predlog. Kot vidim, ni, tudi v praksi se to dogaja, ne zato, da ne bi želeli sprejeti funkcije, pa seveda zaupanje v te ljudi je težko podvomiti. Jaz predlagam, da glasujemo javno in v paketu. Torej, za vse, kar sem nabral, prebral, in prosim, če dvignemo roke, kdo je za to delovno procesno. Je kdo proti? Rekli so, da več ne sprašujemo, če se kdo zdržal, ker smo le pravi deci, ne? Tako da glasujemo za ali pa ne. Se pravi, to smo opravili, ker pokazalo, da se organi skupščine izvoljeni soglasno, predlagam, da tudi zasedajo svoje mesto in da dobijo uradno delo skupščine. Zdravče, prosim, da pred drugim pamet za na 18. seji upravnega odbora, zdaj za policijske veteranske družbe v Sever, 22.
11.17. Dnevni red je naslednji. In sicer zaradi izpolnjevanja določb zakona o nevladnih organizacijah, ki uvaja poletno načrtovanje dela nevladnih organizacij in pogodbe o sofinanciranju aktivnosti Zveze policijskih veteranskih društev Sever iz državnega proračuna, ki je bila na Ministrstvu za obrambo Republike Slovenije podpisana 13.3.2019, je bilo potrebno izdelati nekatere nove dokumente, ki ste jih delegati prijeli naknadno in s tem dopolniti predlog dnevnega reda. Dnevni red pa je sledeči. Prvič, potvrditev skupščine, izvolitev organov skupščine, tretjič, poročilo verifikacijske komisije, nagovor gostov, petič, predstavitev poročil o delu v letu 2018, finančnem poslovanju v letu 2018, poročilo nadzornega odbora in poročilo častnega razsodišča. Potem je šesta točka, razprava po poročilih in njih usklajenih. 7. Predstavitev programa dela za leto 19 in 20 ter finančnega načrta za leto 2019 in 2020. 8. Razprava po programih dela in finančnih načrti ter njih usklajen. Na to zaključek plenarnega zasedanja. Verifikacijsko komisijo je prosil pred tem, nadaljujemo, da poda poročilo, da vidimo že na to, sklepčno nadaljujemo. Vsem prav lep pozdrav. Na današnji skupščini je prisotnih 118 delegatov od 120, kar predstavlja 98,3% deležnikov. Tako da skupščina lahko polno veljavno nadaljuje z delom. In lahko glasujemo o sprejetju dnevnega reda, in sicer z dvigom rok. Kdo je za sprejem dnevnega reda? Mislim, da je dnevni red soglasno sprejet, proti ni nihče. Sklep ugotavljam, da je dnevni red potrjen soglasno. Prejdemo na besedo gostov in bi prosil cenjene goste, če ima to namen zagovoriti vas skupaj. Izvolite. Gospod minister. Poštovane veteranke in veterani, poštovani gospod predsednik Zveze policijskega veteranskega druženja Sever, poštovani predsedniki in predstavniki veteranskih organizacij, poštovani gospod župan mestne občine Murska Sobota, poštovani namestnik generalne direktorice policije, poštovani visoki gosti. Vesel sem, da sem danes tukaj med vami, nenazadnje tudi sam sem udeležen s svojim zaslovenjem in tistega leta 1991, v tistih vročih junijskih dneh, smo ostali skupaj v Rateča, tako teritorialci, kot policisti, kot ljudje, prebivalce Slovenije, ki so delali barikade in pa zaustavljali jugoslovansko armado v predoru na mene prihode. Posebej sem vesel, da je letošnje leto jubileja, praznujemo 25-letnico organizacije Druženja Sever, pomembne veteranske policijske organizacije, seveda pa pomembno obeležujemo letošnje leto 30-letnico akcije SEO. Akcije, ker ste takratni miličniki in pa delavci organov za notranje zadeve pokazali, da v Sloveniji je pravzaprav delovalo vlast zakonito, strokovno in stalo svoje oblasti. Preprečili ste vdor neke druge ideologije, nekega drugega sveta, ki je pravzaprav hotel takratno Jugoslavijo.
sem minister za notranje zadeve, sedaj po pol leta, da vem, da ste vsi vi ključno prispevali, da je danes ministrstvo za notranje zadeve, slovenska policija in pa inšpektorat za notranje zadeve, tisti, ki je v tej državi moderno, močno resor, ki pravzaprav dela svoje zakonske pristojnosti, moderno, demokratično, kjer je država visoko spoštuje človekove pravice. Čeprav vemo, da je policija represiven organ države, da so notranji postopki, postopki na notranjem ministrstvu mnogokrat posegajo temeljito v pravice državljanov in pa seveda tudi drugih državljanov, vendar po pol leta sem videl na ministrstvu notranje, da delajo vrhunski profesionalci, tudi vi mnogi med nami ste bili del tega ministrstva, tega resorja in pravzaprav tudi tukaj, z tega mesta se vam moram zahvaliti za vaše delo v preteklosti, saj ste pravzaprav vseh let postavili ustrezne zakonske podlage, ustrezni sistem usposabljanja in izobraževanja, predvsem pa pravzaprav učinkovito delo na resorju notranjih zadev, da je današnja država Republika Slovenija varna, da so vsa varnostna tveganja obvladovana že v prvi fazi in da pravzaprav ljudje, državljani Slovenije, mnogi turisti in pa potniki, ki potujejo skozi Slovenijo, občutijo to varnost krepko bolj kot kjerkoli drugje v ostali Evropi ali po svetu. Moram tudi povedati to, da sem pravzaprav v letošnjem letu izredno vesel, da bom praznovali skupaj. Vesel sem povabila predsednika dr. Časa, ki je pravzaprav povabil mene kot ministra za notranje zadeve k častnemu pokroviteljstvu in pa pravzaprav predsednika vlade, da pristopimo k temu projektu praznovanja ob 30. obletnici akcije Sever in vesel sem, da lahko tudi z tega mesta potrdim, da bo ministrstvo za notranje zadeve, policija vedno sodelovala z vami na vseh dogodkih, ki jih pravzaprav boste prirejali. Tudi zaradi tega sem jaz danes z vami. Jaz sem vam moram še enkrat zahvaliti za vaše delo v Zvezi policijskih veteranskih druženih vseja, v vseh odborih in pa pravzaprav pri vseh aktivnostih, ki jih imate. Vem, da je prosti čas, včasih čas, ki ga moramo nameniti z družini. Ampak čas, ki ga damo za druženje, za veterane, za pravzaprav za zgodovinski spomin, kaj je v tej državi bilo in kako je bilo in da to pravzaprav vodite, zapisujete in pravzaprav v tem tudi razpravljate, je nekaj, kar se nam danes zdi mogoče še tako malo. Sej, vemo, mora biti, ampak za naše znance, za naše otroke, vnuke in pa seveda v prihodnosti bodo to ključni in odločilni dokumenti te države, da bomo vedeli, da bodo vedeli, kaj se je takrat v tistih decembrskih nekaj kritičnih vrednost in kasneje, dogajalo in to se mi zdi najbolj pomembno tukaj tudi izpostaviti. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani veteranke in veterani, spoštovani gosti, vesel sem, da sem danes tukaj z vami, iskren čestitke veteranom in veterankam. Hvala vam za vaše delo, srečno veteranska organizacija Sever in srečno Slovenijo. Hvala gospodu ministru za spodbudne in pohvalne besede, ki nam dajejo tudi obvezo za nadaljnje delo. Prosim še ostale goste, izvolite. Dobrošice in tovariši, kolegice in kolegi, minister, predsednik in vsi visoki gostje. Danes sem tukaj v večjih vlogah. Sem delegat skupščine, sem župan mestne občine, predvsem se pa počutim kot kolega in kot policist. Namreč tukaj srečujem svoje sodelavke in sodelavce iz različnih krajev,
po Sloveniji, kjer sem služboval v 30 letih policije. Srečujem pa tudi moje sošolce iz kadetske šole in izjemno lepo se počutim. Minister je povedal, da letos praznujemo pomembne obletnice. Letos praznujemo tudi pomembno obletnico, to je 100 let priključitve Prekmurja. To ni samo prekmurski praznik. To je praznik vseh nas Slovencev. In tako ga moramo tudi jemati, in tako ga tudi razglašamo, in tako potekajo tudi vse aktivnosti odbora za obeležitev 100. obletnice. To, kar je paradoksalno ali skrb zbojajoče, pa je dejstvo, da se po 100. letih priključitev Prekmurja postavlja pod vprašaj Trianonska pogodba. Da z različnimi oblikami mađarizacije, urbanizacije na Lendavskem koncu, kjer imamo dvojezično območje, pravzaprav se dogaja nekaj, kar je za nas nesprejemljivo. Enako kot je nesprejemljivo tudi to, da predsednik Evropskega parlamenta Tajani širi fašistične ideje v slovenski Istri. Prepričan sem, da je na tem mestu tudi prostor, da iz te dvorane je zelo jasno sporočilo, da tega veterani ne bomo dovolili. Drago smo plačili v osamosvojitev in tudi zaradi tega tega ne bomo dovolili. In na koncu, 26. maja so volitve v Evropski parlament. Najprej udeležimo se vseh teh volitev, kjer odločamo o svoji prihodnosti, in po drugo, izvolimo takšne poslance, ki bodo v Bruslju dali pomisli in povedali, da naših mej ne damo. Praktično nič takšnega, kar bi se morali
takoj prevladojoči politiki smo mi, ki so bili člani vaših, ki so bili poklicno znano sestavo plačani, smo mi, ki smo bili potrebni v rezervni sestavi, pa tisti, ki so bili v rezervni sestavi, pri sebi vsak zase rekli, če so lahko oni, zakaj ne bi mogli tudi mi. Zato danes ni treba si pripenjati nobenih zaslug, treba pa to jasno povedati, da so ti ljudje znali presoditi, kaj je prav, kam to sodi. Tisti, ki temu nasprotujejo, bi lahko imeli prav samo v tem primeru, če bi lahko leta, ki so bila v nekem prejšnjem sistemu, pobrisali. Zakaj? Zdaj tega, ker bi mi takrat bili mlajši za 30, 50, 50, naprimer, tako 12 let, če bi imel toliko kilogramov, pa toliko let, 12 let, pa imamo še celotna življenjska karijera in da spoznali znanje, ki jih bi seveda to znal po čudovito, čudovito moč. Torej, želim vam, da na državni ravni, pa tudi na lokalni ravni, ustrajate v tem svojem poslanstvu, v svojem poslanstvu ohranjanja domoljubnih vrednot, skrbi za veterane in ohranjanja te tako imenovane domoljubne fronte. Dokler bodo naše zastave skupaj na državni ravni, pa tudi na lokalnih ravni, če lahko uporabljamo teraz, ki smo ga v prejšnjem sistemu pogosto uporabljali, ne prijatelj, neče proči. Hvala vam vsem skupaj. Tudi na področju kriminalitete smo uspešni, tako,
tudi na področju prometne varnosti, katera je letos na začetku leta nekoliko bolj pereča, ampak mislim, da z našim aktivnim in kontinuiranim delom bomo tudi na tem področju uspešni tudi naprej. Tako da zagotavljam vam, da je slovenska policija v dobri kondiciji, ministrstvo za notranje zadeve nam zagotavlja dobro opremo, zaščitna sredstva in verjamem, da bo tako tudi naprej. Jaz vam danes želim imena slovenske policije, da bo ta letna skupščina uspešna in da priživite lep dan, zagotovo pa bo še nekaj, kako besedo rečemo tudi do skupščine. Hvala. Hvala, gospodo Sredici. Če kdo od gostov, prosim, gospod Parič. Hvala lepa za besedo. Vesel sem, da sem danes tukaj z vami. Nosim sicer majstrovo uniformo oziroma uniformo Zveze društva generalni majster, ampak vse, kar je na tej srčni strani doseženega, vse to sem dosegel v slovenski policiji. Z večino se poznam, z večino sem delil vsa tista leta, tudi tista prelomna leta, zato sem tudi član vaše organizacije, oziroma naše organizacije, na kar sem seveda izjemno ponosen. Bilo je nekaj že rečenega o raznih stoletnicah, ki smo jih praznovali lani, torej stoletnico boju za severne slovenske meje. Veste, da je majster pred stoletji, dobremi stoletji, zavaroval severne slovenske meje, kot jih poznamo tudi danes. Zavarovali smo jih tudi v narodno skupini Borbe in zavarovali smo jih tudi prelomnega leta 1991. Kdo jih je zavaroval? Večina teh, ki smo danes tukaj. V tem smo uspeli. Kar bi pa rekel, kar se tiče majstra, njegov pomen in je v slovenskem zgodovinopisju še vedno, bi rekel, ne docela ovrednoten. Pravzaprav vse te organizacije, veteranske in domoljubne organizacije, nosijo del majstrovih tradicij s sabo. Ampak majstru tega nismo priznali. Njegovega lika, njegovega domoljubja in pravzaprav si na koncu, kar bi rekel, želim samo to, da mi, slovenski domoljubi, isto kot majster, ne bi bili samo nek potrošen material, neki, kot se je nekdo zelo, zelo pejorativno, žaljivo izrazil, turisti, idioti, ki so v določenem trenutku uporabljivi, kot potem vrši z rokama za določene stvari, potem pa se na njihovo vlogo, na njihov doprinos enostavno pozabi. Želim si, da torej, da bi vse te tradicije, ki gojijo veteranske in domoljubne organizacije, vključno, kot sem rekel, z majstrovim duhom, da bi to znali prenesti mlade in da bi pravzaprav oni spoznali, da je domoljubje nekaj, kar je izjemno državotvorno in je tudi tista podstat, na kateri neka država pade ali kako ostane. Hvala lepa. Brez takoj
prvotične reakcije naših evropskih poslancev nas je naučilo, da bi morali verjetno te naše predstavnike, ki bomo pošiljali Evropski parlament, vprašati, kakšen odnos imajo do ohranitve te domovine, za katero smo prebivali in so prebivali kri dolgo med nami. Fašizem je bil, kot vemo, vojaško premagan leta 1945. Kot metoda, kot vsebina, kot način sovraštva do drugih se je ohranil in se zdaj pojavlja zanimivo v istih državah, v prvi vrsti, kot se je takrat pojavljal, se dal tudi od Francije do Ukrajine in mislim, da bi morali tu na tak način preprečiti, da bi kdorkoli govoril in dvigal roko o tem, da so te meje zamenljive, da so premakljive, da bi pravzaprav se odrekel temeljnim svoboščinam in dosežkom, ki so bili v zgodovini doseženi. Zaradi tega mislim, da ni rečeno, ni treba, kot rečeno, besed izgubljati. Godbo si vse te organizacije, ki smo združene v tej koaliciji, vemo, ki je naše mesto in vemo, da govorimo tudi v imenu velikega dela Slovencev. Tako da bi poskušali zlasti v tem našem društvu Tiger, ki ima svoje območne note tudi v Benečiji, v Trstu in Gorici, te stvari naprej peljati ob skupni strnitvi moči. Ne samo, da se politično ne bi premikale te meje, ampak da bi onemogočili vsako obliko odrekanja samobitnosti Slovencev, dostojanstva človeka. To, kar se je takrat kazalo, recimo, ko je en italijanski učitelj Soto Santi pljuval tuberkulozni bolnik, je bil pljuval je to stropeno slino otrokom usta, če so spregovorili slovensko besedo. To je stvar, za katero se moramo danes postaviti, ne razmišljati, kako bi te stvari peljali naprej in mislim, da bi v tem smislu morali tudi naše predstavnike države in evropske poslance vprašati, kako je s temi stvarmi, ker na tem stoji in pade naša svoboda in samostojnost. Ta ni neutralna, ne izživlja se v nekakšnih graditvah raznih vojnih spomenikov enotnosti ali govora o spravi, tako da mislim, da bi morali te stvari skupnimi močmi peljati od danes naprej in poskušati od šolske vzgoje in našega kulturnega življenja te stvari postavljati v prvo vrsto in na tem vztrajati. Hvala. Hvala lepa za besedo, spoštovane veteranke in veterani, spoštovani predsednik, gospod minister, spoštovani kolegi in prijatelji iz koordinacije veteranskih in domoljubnih organizacij. Najprej se vam zahvaljujem za vabilo in pa seveda za možnost, da vas pozdravim in se seveda tako, kot je že nekaj čas dejal, zahvalim za odlično sodelovanje v vseh teh redih, vse do danes in seveda tudi sam izražam pričakovanje, da bo to sodelovanje takšno, kot je bilo ali pa seveda še boljše. Prijetno je slišati tudi od predstavnikov ministrstva za notranje zadeve in slovenske policije besede podpore in pa pripravljenosti, ne samo sodelovanja, pač pa konkretne podpore delovanju organizacije sebe. Jaz si želim, da bi vsaj podobne ali pa takšne besede slišal tudi na našem glavnem zboru, katerega bomo imeli 6. aprila z izust ministra za obrambo in pa predstavnika
predstavnice Slovenske vojske, kajti počasi, prepočasi se zavedamo, da je poznavanje temeljev, na katerih prišijo tudi današnje organizacije, tako obrambne, kot vojaške, kot celo tudi varnostne, tisto, na katere morajo mladi, ki prihajajo v te vrste, ki smo jih mi zapustili, stvar tudi poznati. In poznati vse tisto, kar so te generacije, ki so delovali v eni in drugi organizaciji, seveda tudi prispevali k temu, da je ta država danes samostojna in priznala v celotni mednarodni skupnosti. Veliko besed je bilo povedanega tako o našem sodelovanju, delovanju tudi v minulem letu, kot tudi o sodobnih oblikah nevarnosti, ki nas ogrožajo. Jaz bi vseeno se za nekaj stavki vrnil v minulo leto, v katerem smo skupaj praznovali tudi 50. obletnico veteranske oziroma teritorialne obrambe in seveda se zahvalim za vašo pomoč in podporo pri tem, da je to praznovanje bilo ne glede na vse, kar so se nekateri vidni politični predstavniki privoščili, uspešno. Tisto, kar se je dogajalo v Ljubljani pred državnim zborom, kjer smo skupaj izkazali čast in spoštovanje našemu srednjemu zakonodajnemu organu, na to povod do mesta, kjer se je ta slovesnost izvajala, je bilo nekaj, kar si bomo seveda zapomnili, za lahko uporabim izraz vse življenje in seveda bo enak prispevek tudi naš v letošnjem letu, ko praznujete 30-letnico akcije, 30-letnico akcije Sever in 25-letnico obstoje zveze, katere možete tudi danes čestiti. Ampak želim pa samo po vseh pogovori, ki so bili doslej opravljeni, povedati nekaj. Vedno sem se spraševal, zakaj je ta 50. obletnica v tej državi bila edino sporna obletnica, v katero so se obregnili tako predsednik države, kot celo tudi nekateri drugi vidni politični funkcionarji, predsednik državnega sveta, pa še kdo. Zakaj ni sporno bila 50. obletnica televizijskega dnevnika, 60. obletnica televizije, številne 50, 60, 70 letnice drugih ustanov, drugih recimo na področju medijev, ki so bili bistveno bolj ideološki, kot je bila državna uprava, za katero lahko trdim, da je le dišava po ideologiji, kaj je bistveno drugače pa, bistveno drugače kaj pa nima. In potem na koncu človek ne prije do sklepa, da je to zaradi 3-4 posameznikov, katerim nasede tudi gospod predsednik države in seveda povzame njovo teorijo, zaradi katere ima danes in seveda pravo tudi v prihodnosti določene države. Kajti to, kar se dogaja, tako na zahodni meji, kot tudi na vzhodnje, v katerem je govoril tudi gospod Župan, pa tudi predsednik Igra, kažejo na to, da so posledice tega, da politična elita ni ukrepala pravočasno, ni obsojala takšnih pojav, da to daje krila tistim silam, katere je dr. Savin imenoval z nazivom fašizem in pa vse tiste reakcionarne in reakcionarni pogledi in pa želje, tako po ozemlju, kot seveda tudi še bolj po nekih drugih časih, so tisto, kar moramo biti pozorni, kar moramo obsojati in kar seveda je vsaj upam tudi veteranske domoljubne organizacije za svoje delovanje, da bodo na to stavno opozarjale, bile na to pozorne in seveda pomagali vsem tistim političnim silam v tej državi, ki želijo, da se nikoli več ne ponovijo takšni časi, kot so se ponovili v 20. stoletju, ko smo imeli možnost
narekovaju sodelovati v dveh svetovnih vojnah in pa seveda tudi v naši osamosvojitveni vojni. In tako kot smo v osamosvojitveni vojni bili skupaj, tako miličniki kot seveda tudi teritorialci podprti za delovanje celotne civilne družbe, tako moramo biti tudi danes odločni in se zoperstaviti tem silam. Še enkrat iskrene čestitke kolegi in prijatelji iz Policijsko-novinarskega združenja Sever in uspešno delo tako na današnjem zboru, kot seveda tudi v prihodnosti. Hvala lepa. Samostojno razmišljati. Jaz mislim, da so
strategi in razmišljovalci takratnega časa pravilno razmišljali, da se slovenska teritorijalna obramba na nek način organizira in seveda se tudi ustrezno tudi oboroži. Veliko je bilo tega na našem področju, če lahko rečem samo za Celjsko in pa za Savinjsko, ne oddaja orožje v takratnem času, tudi 1989 leta. Tako da je ta osmica nekako mi šine skozi glavo, da se vsake toliko časa, ko se obrne koledar, začne prebujati oziroma, da moramo biti na to tudi zelo, zelo pozorni, da se slovenski narod skupaj spravi in da strne svoje vrste in odločno reče, tu smo Slovenci doma in misli, da je temu tako. Poglejte, 2018 ravno tako. Evropski parlament govori in pa seveda naši zapadne sosedje, ki nikoli od 18. leta naprej, oziroma grafarske pogodbe naprej, Italijani ne bodo nikoli prepustili v svojem razmišljanju, da je ta del slovenskega ozemlja, da ni italijanski. Zato moramo biti posebej, posebej pozorni. In fašizem je eden tistih poti, preko katerega je možno priti tudi preko državne meje. In tudi pri nas se pogodbo morda, to bote vi kolegi, oziroma tisti, ki so aktivni, bolj vedeli, ali imamo tudi pri nam fašistične in nacistične nagnjenja. Pa mislim, da jih je. Tega, mislim, ne moram trditi, ampak po moje vedenju iz preteklosti je temu tako. Enako bi tudi rekel za vzhodno mejo. Mačari nikoli niso prevoleli, da se je del njihovega preteklosti, mislim, slovensko govorečega ozemlja priključilo k Republiki Slovenije, takrat je danes pa Slovenije. Tako da jaz mislim, da veteranske organizacije imamo eno temeljnih dolžnosti kot civilna družba, da se tukaj tudi na civilnem področju organiziramo na ta način, da strnemo naše vrste za našo samostojnost, za našo suverenost in pa, kar je bilo že tudi danes povedano, ko bodo volitve za Evropski parlament, izberimo take, ki bojo seveda v Evropi znali povedati, kdo je Slovenija, kaj je Slovenija, kaj je slovenski narod in kaj vse je skozi svojo zgodovino moral dati. Mislim, da je to eno izmed temeljnih izročil in tudi današnje skupščini napotilo. Jaz vam želim vaši skupščini, da jo uspešno izpeljete in da se še bomo lahko naprej tako na lep, prijateljski, korektni način sodelovanja. Gospod predsednik, čas, vse čestitke vaše organizacije in gospod minister, lepo pozdravljam. Za neko minimalno, njihovo
skrb za zdravje, tako da jih pošljemo kdaj na kakšno zdravilišče za terapijami. Skrbimo za nekak minimalno tudi socialno varnost in seveda predvsem za osebne torej stike, zato da jih obiskujemo in tako dalje. To je pomeni, da skrbimo za tiste, da se ne pozabijo, zakaj so izgubili svoje zdravje. Zelo me veseli, da vse veteranske organizacije sodelujete, da sodelujemo skupaj v Kompasu. Danes je bilo govora o tem, o zgodovinskem spominu. In moramo se vprašati, kdo poleg nas še tako skrbi, oziroma bi moral skrbeti za ta zgodovinski spomin. Dajmo pogledati. Predsednik države očitno ne. Ne vem, po službah, po ministrstvu nimate, ali pa nimajo teh v šolah, se v tem ne uči. In kdo je potem tisti, ki skrbi? Samo mi veteranske organizacije. In skupaj v Kodovosu smo močnejši. Zelo jim bi nekaterim odvarjalo, zato da bi se kaj prejeli in tako dalje, ampak očitno, tako kot vidim zdaj po razpravah, smo zelo enotni, to je pogoj za to, da se bo ohranil zgodovinski spomin na te velike dogodke, o katerih danes govorimo, o Tigrovci, o narodno osvobodilni vojni, o 1. decembru leta 90, o osamosvojitveni vojni in tako dalje. In to zato bomo morali očitno sami skrbeti. Jaz vam želim v tem smislu realizacijo vašega programa, očitno ga boste ga vsako leto dobro izvedete in želim še naprej uspešno in dobro sodelovanje. Hvala lepa. Veste, da se je v tistem zgodilo to, da je predsednik vlade vstopil,
Takrat so poslanci poskušali na hitro reševati drugih zadev, ki seveda niso bile tako predelani in obdelani, kot smo mi obdelani in pripravljeni te spremembe in dopolnitve zakon o vojnih veteranih. In potem nekako nastalo odločitev, ničesar ne bo šlo preko državnega zbora na ta način. Zato smo se v lanskem letu intenzivno lotili teh sprememb in dopolnitev, tako da vam lahko rečem, da smo danes bili na sestanku z vsemi poslanskimi skupinami koalicije, tudi za Levico in Novo Slovenijo, ker smo dobili podpor v tem smislu, da gremo tudi sedaj v spremembo zakona preko poslanskih skupin za prvo podpisano listo Marjana Šarca. S tem so se vsi strinjali, bili smo na razgovoru tudi pri predsedniku vlade, pri ministrici za delo, ker smo dobili tudi to podpor. Seveda, moramo pa zdaj izpeljati ta postopek, da bo šlo vse zopet preko zakonodajno pravne komisije, preko ministrstva za finance, ministrstva za notranje zadeve, obrambo oziroma kaj tiste resorje, ki imajo kakršnekoli pristojnosti zveze s tem zakonom. Jaz upam, da bomo uspeli ta zakon spraviti v streho še v letošnjem letu. Za vsak slučaj, če ste temeljito brali, pa smo zapisali tudi v program za leto 20, če ne letos, da bi bil pa zakon sprejet naslednje leto. Seveda, to je posledica tega, da je bil v lanskem letu sprejet zakon o nevladnih organizacijah, ki nam seveda zopet nalaga neke obveznosti, ki se jih naša društva uspešno upravlja za spremembo statuta. Nam tega ni bilo potrebno v zvezi storiti, ker smo že prej imeli takšne zapise, kot je nam naročil ta zakon. Tako da jaz upam, da bomo, kot sem rekel, sprejeli ta zakon v vsej letu 2020. Prav ta zakon o nevladnih organizacijah pa od nas zapisuje, da bomo danes sprejeli program dela za leto 2019 in pa tudi za leto 2020. Gremo malo bolj od birokratske zadeve, tudi te 4 mesece, štirikrat na mesec bomo poročila dajati. Prišli smo približno, upam se reči, neki planski sistem, ki smo ga včasih socializmu seveda zelo dobro poznali. Ampak temu zdaj drugače rečemo. Nevladne organizacije pač morajo seveda tako delati. V lanskem letu mislim, da smo zelo veliko naredili tudi pri tem, da smo bili v šolah prisotni za različnimi predavanji. Tudi vi ste danes povedali, da to je seveda ena zadeva, ki je seveda zelo pomembna, da gremo v tej smeri. Govorci ste danes tudi povedali, kdo bi vse moral skrbeti za to, da bi kaj povedali o zgodovini druge svetovne vojne, o kateri se upamo govoriti, in seveda tudi o vojni za samostojno Slovenijo. Vedite, danes je pač res taka situacija, da se moramo mi sami truditi in mi kot veterani seveda dajati spodbudo in pa dejansko to tudi izvajati. Jaz se bom dovolil danes nekaj reči, in sicer moram reči, da se je Kodros, ki bi nas veliko kratko pomenjen, že 4 mesece prizadeva, da bi nas prejel minister za šolstvo in šport, da bi mu pojasnili in predlagali, kako bi želeli mi veterani sodelovati v oblikovanju vzgoje, vključno vzgojnih programov, da bi se vključilo neke vsebine o drugi svetovni vojni, o vojni za samostojno Slovenijo. Pa moram reči, da minister do danes pač še nima časa, da bi nas sprejel, se pravi vse predstavnike vseh veteranskih in domoljubnih organizacij, mislim, da je zdaj termin določen, da bo nas sprejel državni sekretar. Jaz moram reči, da razmišljam, ne vem, če bom šel na ta sestanek, premislim, da smo takšna inštitucija, pravi organizacija, ki predstavljamo vse veteranske in domoljubne organizacije, da bi si za to pa minister lahko vzel eno ulico časa, ampak to je moje mnenje, seveda vsi imamo lahko svoje mnenje, naredili bomo tako, da bomo zapustili vse pogovarjati, tem seveda vse je potrebno. Rad bi rekel, da sem bil v lanskem letu oziroma konec leta 17 zelo vesel, da je takrat generalna policijska uprava
njihov kolegi, katerim se je predstavljal tiste referati, ki smo jih imeli o posvetovanju po 50. obletnici teritorialne obrambe, da so takrat sprejeli sklep, da je potrebno o tem vsebinem oziroma za temi vsebinami s takšnim predavanjem seznaniti pri vse policijske uprave, oziroma razširjene kolegije teh policijskih uprav. Mi smo to lansko leto opravili in vidim, da zdaj nekateri drugi še v nekatere druge kolektive želijo spraviti in že potekajo ta predavanja, kar mislim, da je tudi zelo dobro in seveda pomembno. Danes je bilo tudi rečeno, da se moramo odzivati na nekatere zadeve, seveda, ki nam niso všeč, in nekateri potvarjajo našo zgodovino. Tudi v lanskem letu smo se kar nekajkrat oglasili v zvezi s tem, tukaj je v Sloveniji Gradcu kolega Meha in še drugega kolega napadli, da so pač takrat izdajali poslovno skrivnost oziroma vojaško tajnost. Takrat moram reči, da se zahvaljujem predsedniku zveze policijskih veteranskih društev za Koroško, da si je pravilno odreagiral in odgovoril na tiste vprašanja, tudi sam osebno. Sem se odzval na to, poznate, danes sem pomenil Gorenjakovo gledanje okrog policije, tudi Bavčarjevo. Tudi tukaj smo se seveda odzvali na ta način, da smo povedali, da seveda takšno razmišljanje nikamor ne sodi. Imeli smo še tudi problem, lahko ste videli na te strankarske televiziji, da se pojavil en naš v uniformi policije in blato govoril, da ko smo prišli v to novo samostojno državo, da je imel 70% manj dela, ker ni bilo treba delati več po varstvu ustavne ureditve. Mi smo takrat generalno policijsko upravo obvestili in pač prepovedala, da če že to govori, ampak da nima pravica nositi policijske uniforme, se zapravljuje, da je takrat generalna policijska uprava zelo hitro odreagira. Tako da tudi na te stvari smo seveda odreagirali. Bili smo na vseh teh prireditvah, na vseh proslavah, takšnih in drugačnih, danes smo imeli včasih skupaj z predstavniki drugih organizacij, udeleževali smo se tudi njihovih prireditev, vse imate natančno napisano, imeli smo pohod za mir kot neko zelo pomembno zadevo, to mi tudi zelo povdarjamo, na kar se nekaj pozabljajo. Če bi zdaj se dotaknemo športnih prireditev, potem bi lahko rekel, da smo imeli 65 takih športnih prireditev, da je bilo 5 državnih prvenstev, da smo sodelovali pri tem, tako z slovensko vojsko, z policijo, da smo te tekme izvedli v sodelovanju, da smo imeli veteranske igre, da smo nekaj novosti upeljali v to. Malo starejši postajamo vprašanje, če bomo še kaj dobri v kakšnih igrah za žogo, ampak lani smo se kaj izkusili v Taroku oziroma pred lani, tako da je zdaj tudi novo programno vprašanje v Taroku. Po vsej verjetnosti bo potrebno razmišljati enih takšnih zadevah, tudi validanje smo vključili. Jaz mislim, da se bomo tudi v koordinaciji kaj pogovarjali o teh katerih športih. Namreč takšne športne prireditve niso zato, da dosegamo dve kakšne rezultate, pa zdi se mi, da je pomembno, da se tam združimo in tako naprej. Poglejte, jaz vas ne bi utrujal, ker je že kar potekla veliko časa, lahko bi govoril o vsem tem, kar smo v lanskem letu govoril še zelo na široko. Seveda, še vedno bomo nudili socialno pomoč našim veteranom, še vedno bomo posebno skrb namenjali vdovam, otrokom, padlih, naših, seveda tudi skrb za invalide. Mi smo v lanskem letu recimo sprejeli tudi nova priznanja za pravnoščake, smo jih tudi dodatno usposobili in dodatno opremili, tako da danes se več ne bo dogaja, da se ne dogaja, da bi mi stali pod streho, oni pa bojo uniformi za temi pratori, tako da podelili smo jim tudi prva priznanja, tudi veliko zahvalo. Seveda, da se bi ob tem poročilo, ki ga na ta način tudi zaključilo, se zahvalo vsem
našim društvom, vsem njihovim predsednikom, članom njihovih upravnih odborov in pa seveda vsem veteranom in veterankam, ki delujete v okviru našega združenja za našo uspešno, učinkovito, dobro delo. Jaz upam, da bomo tudi naprej tako dobro delali in seveda vedno pa še dovolj prostora, da lahko našo delo tudi izboljšamo in dajmo se seveda v tej smeri. Še enkrat, če bo kako vprašanje, bom seveda v zvezi z poročilom rade vloge zdravljati. Sredstva za sofinanciranje dejavnosti za leto 2018 v višini 216 tisoč 820 evrov. Žal smo morali v proračun vrniti skoraj 10, skoraj 11 tisoč evrov za neizvedene aktivnosti v letu 2017, na kar smo na upravnem odboru imeli že večkrat obširne debate, no in mislim, da se že v letu izboljšujemo. Tako da nam v bistvu smo razpolagali z 206 tisočaki iz državnega proračuna. Na takšen pregled ste dobili, zato ga nekaj podrobneje obravnaval. Če samo predstavim zbirnik stroškov, za materialne stroške smo porabili okrog 35 tisočakov, za delovanje organov, za mednarodno dejavnost, stroške dela komisije in tako naprej, okrog 43 tisoč evrov, za zgodovinsko dejavnost 18 tisoč, skoraj 19 tisočakov, za humanitarno dejavnost okrog 6 tisoč evrov, za proslave spominske slovesnosti, športne tekmovanja nekaj čez 75 tisoč evrov, za priznanja simbole in promocijsko dejavnost okrog 24, da to so uštete kot veteranske obleke, priznanje in tako naprej, in pa za sofinanciranje programov društva, ki so v javnem interesu, nekaj čez 22 tisočakov. Skupaj smo ostalih dohodkov v višini 27 213 evrov, za kar, kako mi pravim, porabili smo vsa proračunska sredstva in pa ustvari še nekaj drugih prihodkov, tako da razpolagamo z nekim zagonskim kapitalom za tekoče leto, kajti letošnje pogodbo smo podpisali še v 13. marca. Za delitev sredstev društvom in je upravni odbor upošteval več kriterijev, vsako leto jih predstavlja, vsako leto se tudi nekoliko popravljajo, spreminjajo, dopolnjujejo. Pač poskušamo dodatno stimulirati, poleg tistega, tistih dotacij, ki dobivajo društva za svojo dejavnost od združenja, stimuliramo še kot nekatere posebne aktivnosti, za katere smo predvsem zainteresirani, od organizacije državnih kontekstov, drugih športnih dogodkov, predvsem pa postavljanje spominskih obeležij, njihovo vzdrževanje, obnavljanje. Zelo zadnjih dveh leti smo naredili velik premik pri postavljanju teh naših premičnih razstav iz vseh treh obdobij, vseh treh let, se pravi aktivnosti iz let 89, 90 in 91. No in zdaj smo že prišli v fazo, da ne hodimo trkati mi na vrata šola, ampak da že šol po Sloveniji kličejo in prosijo, če lahko pridemo s temi razstavi tudi za njihove sredine. V glavnem sredstva so bila porabljena v skladu z programi in njihovim namenom, kar je ugotavljal tudi nadzorni odbor, ki je opravil pregled poslovanja 20. februarja in o čem bo potem poročal predsednik nadzornega odbora. Hvala lepa. Zdaj vabim predsednika nadzornega odbora dr. Spungrtnika, da predstavi svoje poročilo. Thank you.
živel v dokumentaciji skupščine, iz tega razloga bom izpostavil samo tiste bistvene ugotovitve. Najprej, kdo je v nadzornem odboru, to, kar ste ranije izvolili, isto, da še je kolega na nek način omenil. Sama dokumentacija, ki je bila nam predstavljena s strani sekretarja, ki smo jo podrobno pregledali, skupna ali pa temeljna ugotovitev je, da je teko dokumentacije leta leto več, birokracije leto leto več in je dejansko naša skupna ugotovitev, mi smo ugotovili negativnosti oziroma pomanjkljivosti. Moram pa omeniti, da je pa delo samega pogleda to, kar obsežno, je kar tako snagodno rekel. Sam, no, isto to je standard, iz leta v leta, tudi standard na podlagi našega statuta, pa tudi računovodskih zahtev postavitva. Zdaj pa čisto na kratko, tiste naše bistvene ugotovitve, tako smo vodimo omenil, najprej ugotovitev, da je upravni odbor oziroma zveza poslovala transparentno, zakonito in da so bila finančna sredstva uporabljena za namene realizacije našega oziroma samega programa dela pa načrtov delov policijskih veteranskih društev. Drugo področje, ki ga bi na nek način mogel izpostaviti, je notranje informiranje oziroma obveščanje. V teh letih smo naredili en korak naprej, vedeti klipingu, v katerem so objavljeni vsi članki, ki se nanašajo na veteranstvo, na veterane, in v bistvu to na nadzornem odboru ocenjujemo kot izjemno dobro in na koncu koncev omogoča ažurno v bistvu vse tisto, kar so spoštovani gosti povedali, da lahko se ažurno izvedo policijskih veteranskih društev odzove na morebitne potikanje in tako naprej. Moram reči, da je samo delo sekretarja zahtevno, da je v bistvu bilo upravljeno ažurno in v bistvu moramo, smo znotraj oziroma pri pregledu oziroma delo državnega odbora ugotavljali, da je dejansko delo, ki ga upravlja sklepanje. Zdaj, v bistvu te ugotovitve, ki ste jih na nek način nakazali, jaz na nadzorni odbor, koliko nekaj ugotovi, je logična posledica, da je dela neka priporočila. Na teh priporočilih omenjamo, da je najprej v bistvu pravni odbor na podlagi vsega dogajanja oziroma vseh teh zahtev, ki prihajajo s strani policijskih veteranskih društev, da mu omogoča, da je oziroma da bo z glasovanjem omogočil morebitne rebalanse, dokoliko bi se iz upravičenih razlogov zahtevali zgodili. Pol v bistvu ta sistem, ki se ga posebej omenil kliping, na nek način razširi tudi znotraj samega druženja na policijske veteranske društva, ne samo na predsednike, ampak tudi na ostale člane, ker to omogoča v bistvu računalniški sistemi danes v sodobnem svetu. Mislim, da razširitev ni nekaj posebnega, posebna zahteva, ampak v delčki morate pa upravljati odbor. Skupna ugotovitev, ki ste že prej omenili, poslovanje zakonito, transparentno. Tako da tu predlagam spoštovano delovno procesko, oziroma da mi varno sklep, da se o tem glasuje in da potrdimo praktično. No, seveda pred tem tudi razprava na morebitne ugotovitve. Sam sem bil skoraj na vseh sejah, kar razli nazad. Tudi sem se aktivno vključil z svojim planjem pri pripravi Demantija, glede objave, časopisu delov.
prosim delegate, če ima to kaj za povedati, oceni, predlaga. Ne vidim. Nikogar da bi se prijavil. Predlagam, da vse skupini glasujemo skupaj, hkrati za zaščiten rok. Kdo je za to javnost, za ta način glasovanja? Prosim, zaščiten rok potrdite. Hvala, večinsko je za. Torej, pridemo na glasovanje in sprejem poročil. In sicer poročila o delu, finančnega poročila, poročila nadzornega odbora in poročila častnega sodišča. Kdo je za sprejem teh poročil? Hvala. Proti ni. Sklep ugotavljam, da so poročila o delu leto 2018, poročilo o finančnem poslovanju v letu 2018, poročilo nadzornega odbora in poročilo častnega sodišča, sprejeti soglasno. Predlagam še sprejem dveh sklepov. In sicer skupščina podeljuje razrešnico predsednikov Zveze policijskih veteranskih društev Sever za proračunsko poslovanje v letu 2018. In to je zaprosim da potrdite z dvigom rok. Hvala, ugotavljam, da je sklep sprejet. In še sklep. Ostanek sredstev iz leta 2018 se nameni za financiranje aktivnosti po programu dela Zveze policijskih veteranskih društev Sever za leto 2019. To je za. Hvala. Sklep je soglasno sprejet. Preidemo na naslednjo točko, šesto točko. In sicer program dela leto 2019 in 2020 ter finančni načrt za leto 2019 in 2020. Prosim doktor Časa, da predstavi program dela za leto 19 in 20. Ja, pred nami je program dela za leto 2019. Jaz sem že prej nekatere stvari omenil. Seveda imamo te točke, na katere bi se zelo najhitro dotaknilo. Zvezo s tem, kar je predsednik nadzornega odbora predlagal, seveda tudi mi v upravnem odboru, pa mislim, da tudi vsi vi se strinjate za tem, da je nastalo za sekretarja, seveda za samo zvezo toliko različnega dela, da bo nujno potrebno seveda tudi zaposliti nekoga redno za upravljanje tega dela. To smo se v bistvu že odložili v lanskem letu in bi vas samo obvestil, da delamo na tem, da bi nekoga tudi zaposlili. In če ste pogledali to poročilo, vidite, da imamo v rezervi tudi določene sredstva, da bomo lahko plačali delo takšnega poslovnega sekretarja. In v tem primeru bi generalni sekretar bolj delal organizacijsko, sistemske zadeve, kako naprej, tisto direkcijo, ki je potrebno se napeljati pa preko poslovnega sekretarja, iz katerega bi pa poskušali kasneje narediti ali ga usposobiti da je to novega generalnega sekretarja. Seveda tukaj moramo biti previdni, pa zelo težko je dobiti nekega novega kandidata, ki pač ve, kako dobro dela naš generalni sekretar. Drugo, kar se tiče klipinga, seveda, jaz se strinjam, tukaj je predsednik nadzornega odbora seveda predlagal, moram povedati, da to ni tako enostavna zadeva. Ta kliping smo skupaj uvedli z Zvezo vojnih veteranov Slovenije. Tu so seveda pogodbeni odnosi med našima zvezama in tistim, ki izvaja kliping. Poglejte, seveda, dokler ne bi o tem, ki se spravljajo upravni odbor, eventualno našo skupno rešitev tudi za Zvezo vojnih veteranov, vam predlagam vsem predsednikom društev, da seveda tiste prispevke, ki se vam zdijo, da so pomembni in da bi bilo prav, da je obveščeno članstvo, pomoč tega izločite, naredite kupi pes, jaz ne vem, kako se naredi, in seveda posredujete vsem članstvom.
je mogoče narediti, s tem ne bomo kršili pogodbo, se pravi sistemsko je pa to seveda druga stvar. Toliko mogoče okrog tega, tako da vam povem, da tudi o tem razmišljamo in da so sekretarji mislim tako in tako vam to tudi napisali. Zdaj, gledajte, jaz sem prej že veliko povedal, kaj bo okrog te akcije sever, te obletnice, podelje, ki imamo naslednji podeljek, to akademijo, 25. obletnici združenja, vsebne imamo drug tebi že okroglo mizo na to temo, da bomo pač povedali, da se akcija sever začela bistveno prej. Če še gledam kar sporedno, ne, kaj bi lahko bilo v drugem letu tako pomembno, seveda drugo leto bomo imeli 30 obletnico manevrske strukture, tako da v ta program za leto 2016 takšno zadevo nesli. Tako da, kar se tiče organiziranosti, delali in funkcionirali bomo tako, kot smo do sedaj, poskušali bomo bolje, ne, seveda, da sem rekel prej, da veliko rezerv vedno se najde. Ohranjanje zgodovinskih izročil, zgodovinske prireditve, tako kot vedno dan suverenosti bomo seveda razdovali 28. obletnico, to je bil včasih ta odhod vojaka, mislim, da je to v Vrhniki. Skrb za spomenike in spominska obeležja, mislim, da bomo 8 spominskih obeležij v letošnjem letu odkrili, da bomo vzdrževali ostale te spominska obeležja, da se bomo borili za uveljavljanje statusa vojnega veterana in pomoč veteranov. Jaz bi vam rad tukaj povedal, da v zakon o vojnih veteranih in spremembi dopolnitve smo napisali, da če se bo, ker veste, da se veliko dela na tem, da bi se ukinilo dodatno zdravstveno zavarovanje, smo mi dali v zakon varovalko, da v tem primeru, če bo to drugače urejeno, da ne bomo več pokrivali tako, kot je, da je potrebno najti drugo rešitev in da vojni veterani dobijo ustrezni enak podoben dodatek v neki drugi obliki, kakšno bo, in da je to pač je drugo vprašanje, tu si vinsko ne bi. Če bo potrebno to dikcijo še mogoče malo bolj oblikovati, glede na to, da danes malo več vemo, kot smo vezi pred enim letom, bomo seveda o teh spremembah, ko bomo govorili z predstavniki ministrstva za finance in pa za ministrstvo za delo, da bomo to tudi pravilno zapisali. Zdaj skrb za ranjene, njihove otroke, vdove, starše, po nekaj podobnem principu. Vi veste, da jim omogočamo tudi organizirano vsakoletno bivanje v nekih zdraviliščih, potem, da z študentsko organizacijo Diverzo Maribor vedno organiziramo srečanje z svojci padli, kronološke vedno imamo tudi srečanje z vsemi. Tako da, to bomo seveda tudi izvedli, tukaj ne predvidevamo ne vem kakšnih novih ali pa drugih zadev. Kar se tiče organizacije in udeležbe za športnih prireditvah, zopet tako ponavljam, 5 državnih prvenstv, veteranske igre, pa po mojem zopet prav 70 primerov udeležbe na takih in drugačnih tekmovanjih. Ponovno, če gremo prepito sodelovanje s sorodnimi organizacijami v Sloveniji in Tuniji, vi veste, da sodelujemo in smo člani svetovne veteranske organizacije. Leto smo se udeležili v Parizu tudi 29. zasedanja generalne skupščine, tako da te zadeve, ko se daj prevzelo prevzeli veterani vojče, se pravi zvezde borcev, tako da je to ena naloga, ki bomo najem upremenjeni. Seveda ta pohod za mir bomo organizirali. Zdaj ta publicistična, zelo štiška dejavnost in tako naprej. Vi veste, da imamo to kriminologijo, dejavnost organov za notranje zadeve, ki pomeni, da smo izdali knjigo oziroma zbornik o akciji Sever, da je bila modra, zelena modra linija okrog manevrske strukture, pripravlja se ta modri ščit. Res, da smo imeli v glavu, da bomo to bistvo naprej naslednji. Tukaj je veliko takšnih in drugačnih težav okrog pogleda v arhiv, tako da tudi to zadevo smo v lanskem, predlanskem letu rešili skupaj z upravo generalnega
delo, ki se zdaj teče, in jaz mislim, da bo pravi čas, če bomo to filologijo oziroma ta modri čin izdali v 30. obletnici samostojne Slovenije. Jasno, se pravi, tako koliko smo vse izvršili, jaz se računam, da bomo tudi vse opravili v tem programu za leto 19. Rekel sem, da smo morali napisati program dela za leto 2020. Tudi tukaj noter smo zadeve zapisali v takem vrstnem redu, kot smo rekli. Seveda, mi bomo tukaj v tem letu 19 poskušali pripraviti novo razstavo za akcijo Sever, ker veste, da imamo kakšne posebej dobre, da bo to narejeno. Seveda, drugo leto bomo skupaj z Zvezo vojnih veteranov Slovenije in vojaškim muzejem izdelali premično razstavo v 30. obletnici manevrske strukture. Jaz mislim, da moramo vsi v korpusu se lotiti tudi Celja, pa končno spostaviti tam noter tisto, kar smo se dogovorili, da bomo imeli svoje prostore, da bomo tja nekaj dali, tako da to bojo obiskovali te zanimive ljudje, da bojo lahko to tudi videli. Ne? Zdaj, okrog zakona, kot sem rekel, bomo poskušali sprejeti v lanskem letu, ki smo ga vsak slučaj zapisali tudi v to. Zdaj, vikend vodih so tudi predvideni v letu 20, športne prireditve in vse drugo, glede se z nebra trujo, velja tudi za leto 20. Seveda, glede na sklepe, ki smo jih že sprejeli, da lahko upravljeno odbor seveda spreminja določene dele, sem pripričan, da tudi na naslednji skupščini bomo ta plan, ki sem ga danes predstavil, sigurno v določeni smeri dopolnili, ker se bojo pač v tem času zgodili tudi druge zadeve, ki bomo morali upoštevati pri našem delovanju. Toliko na kratki. Hvala. Ja, že prej sem omenjal, da bomo v letošnjem letu pač razpolagali z ostatkom sredstev iz lanskega, iz leta 2018. Potem tega sicer namenjamo za morebitno plačo novo zaposlenemu poslovnemu sekretarju, ki pa stroške seveda, ki grejo hkrati z formiranjem delovnega mesta. Potem še naprej ohranjamo sofinanciranje društev, ki sicer članarine za pobrane za preteklo leto, se pravi od tistega deleža, ki je bil del dela, še deleža, ki je bil dejansko pobran v leto 2018. Nekaj kot še vedno računamo na dotacijo od dohodnine za leto 2018 in pa pogodba, s katero smo letos pridobili 196 tisoč evrov. No, teh sredstev je letos manj predvsem zaradi tega, ker sta ministrstvo za uporabo pridobila status društva javnih interesov še dva nova uporabnika, dve novi društvi in seveda, če je masa sredstva ostala enaka, se potem vrednost točke zmanjša in posledica tega je tudi manj sredstva. To je eden od tistih razlogov, zakaj si prizadevamo spremeniti in dopolniti zakon o vojnih veteranih, kjer bi bilo treba v prvem členu nujno zapisati kriterije za ustanavljanje veteranskih društev in za njihovo sofinanciranje. Kajti, kot je to danes, in pa glede na politiko, ki jo je zavzelo ministrstvo za obrambo, se nam lahko zgodi, da bomo počasi postali ključno Hrvaške, ki je pa že danes 26 veteranskih društev iz leta 1991, vse njihove osamosvojitvene vojne 1994. Potem pa podobna struktura stroškov po sedmih postavkah, tako kot so naši kontni plani zastavljeni, za področje, za poglavje materialnih stroškov, poslovanje okrog 30 tisoč evrov, za dejavnost organov in pa mednarodno dejavnost, za delovanje organov in pa to mednarodno dejavnost okrog 25 tisoč, nekaj več za zgodovinsko dejavnost, predvsem prej, če se spomnite kriterijev, veliko pomagam in sofinanciramo društvo
kajti zavedamo se, da je danes pač razumijeno družbi in pa razprodaje prepoženja vedno manj slovenskih lastnikov in bi lahko prispevali nekaj za družbeno dejavnost v svojem okolju. Potem za področje humanitarne dejavnosti okrog 10 000, poroslave spominsk slovenskosti športne tekmovanja 64 000, no največ sredstvo namenjamo pač obeleževanje teh naših okroglih obletnic in pa dogodkov v zvezi s tem. Za priznanja simbole promocijsko dejavnost okrog 28 000 in pa ves ostanek sredstev, to je okrog 25 000 za dejavnosti društveno. Po njihovih programih. Seveda, ta dejavnost vedno na koncu sprejemamo tudi sklep, da vas postane prihodkov, ki jih ustvarjate z drugih naslovov, donacij, mogoče kakšnih sponzorskih pogodb, drugih dotacij, potem avtomatsko prerasporejamo v ta fond za sofinanciranje programov društev v javnem interesu. Toliko, hvala. Odpiram razpravo po podanih planih. Prosim, če ima kdo kaj na dodati. Ni, sicer predlagam, da se po vseh planih glasuje v bloku. Kdo je za, prosim, da potrdite ta način. Soglasno ste za. Torej, prehajamo na glasovanje po sprejemu obeh planov dela in finančnega načrta. Kdo je za potrditev plana in finančnega načrta za 2019-2020? Hvala. Je kdo proti? Ni. Sprejmemo, ugotavljam, da so program dela za leto 2019-2020 ter finančni načrt za leto 2019 in 2020 sprejeta soglasno. Hvala. Izčrpali smo. Ima še kdo pod razno karkoli za dodat, vse smo izčrpali naš program dela. Hvala. Dnevni red, redne redne skupščine Zveze policijskih veteranskih društev Sever, razprave ni več. Hvala vsem za udeležbo in vsi ste povabljeni na kosilo, ki nas čaka v pristajni dvorani in nadaljno prijetno druženje na društvu naše skupščine. Hvala.